Bili smo med prvimi, če ne glih prvi v Sloveniji, ko smo uvedli 6-urni delovnik in to je bilo iz vidika delodajalca ali pa podjetja predvsem zanimivo, ker smo lahko pospešili procese. Predvsem je pa bistveno bolj delati v okolju zadovoljnih ljudi, ki kasneje z družino preživljajo kvaliteten čas. Ženske opravijo bistveno več tega neprostovoljnega, neplačanega dela in kar naenkrat so pri nas v podjetju, predvsem ta moški del zaposlenih, začel ta del opravljati bistveno bolj, ker so bili prej doma.